Turistično društvo Postojna tudi za letošnji pust pripravlja bogat pustni program. Na pustni torek 25. februarja vabljeni torej v Postojno k ogledu pustne povorke. Turistično društvo Postojna si kot vsa pretekla leta prizadeva, da bi pripravilo čim bogatejšo povorko, se pravi sprevod po ulicah Postojne. Kajti pustni karneval, če ga tako poimenujem, je že neka tradicija. Letos imamo 49. oziroma drugo leto je jubilejni in lahko že sedaj povabim, ker bi želel, da veliko domačih skupin prispe na to jubilejno prireditev. Seveda, vkolikor so priprave dovolj zgodaj. Letošnja pustna povorka bo še bogatejša kot lanska. Veliko skupin se je že prijavilo, pričakujemo pa še vedno nekatere, tako da računamo približno 300, 400, mogoče celo več nastopajočih skupin. Je pa posebej potrebno poudariti, da imamo tako imenovane gostujoče skupine in pa skupine iz domačega okolja. Se pravi, gostujoče skupine, kot so recimo Koranti, Orači, to je z Ptujskega polja, potem Škoromati iz Podgrada in podobne, jih povabimo, plačujemo nekatere stroške, ki jih imajo s prihodom, pa pogostitev, recimo, medtem ko domače skupine z tega najožjega okolja, se pravi iz Pivškega območja, pa tekmujejo, se pravi, imamo nagradni fond, se pravi, občina Postojna prispeva nagrade, denarne nagrade, imamo tudi, lahko rečem, strokovno komisijo in seveda ocenjujejo prva, druga, tretja nagrada, seveda potem pa poskušamo, da vse nekoliko nagradimo ali jim, lahko rečem, povrnemo nekaj stroškov, ki so jih imeli s pripravami za to prireditev, tako da se pač, lahko rečem, za drugo leto spet računam, da se pripravijo in pridajo v to povorko. Vsa leta imamo pust na pustni torek, se pravi, sprevod po Postojni, pustni karneval v Postojni na pustni torek, ker so bili poskusi ali pa so nam svetovali, da bi imeli mogoče v soboto ali pusto nedeljo, vendar to se ni obneslo, tako da ostajamo tradicionalno na pustni torek in sicer zbirališče je pri Ticu na Tržaški cesti pri Mercator centru in zberejo se tam med 14. in 14.30, pustna povorka pa krene ob 15. uri, se pravi po Tržaški navzgor, se pravi proti središču Postojne in na sam Titov trg. Kdo pravzaprav sodeluje pri organizaciji pustnega programa v Postojni? Če rečem, organizacijo in pripravo, prireditev ima Turistično društvo Postojna, smo pa hvaležni občini Postojna kot glavnemu pokrovitelju ali, če lahko rečemo, so organizatorju in seveda v zadnjem času tudi Zavodu znanje, ker vedno primankuje denarja, to je največja težava, ker vem, da imajo skupine s pripravo, ker sama ideja je lahko perfektna, vendar je potrebna tudi priprava in tu so inovativni v teh skupinah, vendar vsaj materialne stroške, da jim pokrijemo. No, to je, tukaj je pa prispevek postojnske občine seveda in pa Zavoda znanje v zadnjih letih zelo dobrodošel in v tem primeru, na tem mestu se zahvaljujem tudi vsem ostalim, ki dajo mogoče po nekaj sto ali pa samo škatlo krofov. Za vsak evro, za vsako podporo, tudi v primeru, če nam rečejo pohvalo, smo hvaležni.